Danes goraz ne očaka tema Golden Record oziroma zapis zlatega kupca. Pogovarjala se bo o tem, kako ga ustvarimo, kje nam korist, kje vse smo prikrajšani, če ga nimamo. Pa za začetek goraz, zakaj bi nas ta tema mogla zanimati? Izboljšanje kvalitete podatkov, una prva najbolj očitna. Zdaj, če imamo te podatke dobro urejene, ne dobro kvaliteto, pa lahko tudi boljšo izkušnje stranke dosežemo, ker znamo boljš personalizirati, bolj znamo segmentirati, ker se nam ljudje ne podvajajo, ponavljajo v različnih sistemih. Lahko tudi začnemo uporabljati mogoče kakšno generativno umetno inteligenco, pa izboljšujemo neko učinkovitost. Čistko, če si predstavljamo, da nimamo v vseh sistemah podvajenih nekih rekordov, imamo lepo urejene te podatke, da čistko matematično je bolj učinkovito. Bolj se lahko odločamo, ker vidimo neke trende, mogoče, ki nam prej niso bili znani, ker so bili v različnih sistemih neki podatki, tako jih pa na enem kupu vidimo, prihranimo pri samih stroških, to se malo navezuje tisto boljša učinkovitost, pa dosežemo nekaj, kar se mi zdi kar dozdaj pomembno v tem luči GDPR-a in vseh ostalih pravilnikov, ki jih ima Evropska unija, je, da dosežeš zakonsko skladnost. Predvsem vse konsente imaš na enem mestu, če si predstavljaš, da imaš več različnih aplikacij, spletne, mobilne in še neke druge IoT recimo stvari, kjer si mogoče podal določene soglasja, imaš tukaj res na enem mestu. Vse to skupi pa pol pač pele do večje rasti prihodkov. Saj tako ne bi bilo, no.